zavedati se moramo, da imunska odpornost ni neka konstanta. Gre dejansko za spremenljivo stanje, glede na okoliščine in podobno kot pri spanju. Kot se ne moramo naspati na zalogo, tudi ne moramo biti imunsko odporni na zalogo. Lahko smo nekaj časa dobro odporni, potem pa seveda pride nekaj dejavnikov, ki na to bistveno vplivajo. Dlje časa ne spimo dovolj, smo bolj pod kroničnim stresom in podobno. Pa se seveda lahko hitro prikrade stanje, ko smo slabše odporni, se malo podhladimo in potem pride lahko do okužbe, ki rezultira v nekih resničnih simptomih. Skratka, zavedati se moramo, da moramo sami ves čas nekaj narediti za to, da bo imunska odpornost na visoki ravni. In kaj lahko naredimo sami, o tem povem posebej. Farmedika, vaš partner pri zdravju.